dir bin, ja, Mann, das ist ein paar Kurs, weißt du? Ja? Ja. Ist da wieder auf Saal, ist ja kein Projekt. Präpostiere es mit Metro. Ah. Ja. Žirno prehladoveš. Piha, glavno. Piha še naprej. Vetar duva, a usta tu nam suva. Se razširi palke? Ko stara tjesta? V 80 metrov visok strop. Ja, ma nekaj je takoj. Prav takoj je tjesta. Ja, takoj, jo. Ja? Kamenje se nekaj pred, ali pa mi glava odpadla. Veli kamen, zasigan, daj pa siga. Tjesta je vratna siga. Na hrbti. Najko, na ruzak ne hrti, kako je? Tjaški neci. Na levi strani je siga una skrtalčki, je tako čista, veš, siga. Na desni je tako pridlavno stara. Bomo bolj lezi, bomo tle, v tla ne bomo več kupali, bomo bolj vrteli. Da bo še lahko pridorajko skuzi. Tako da noter, noter za naprej ti sprehod naprej dol. Je bil sam za enim pajserem, s tem leja, malo macolja. In tisto ploško vzbrt in mi je prehod dol. Cena, možina? Do konca. Je... Manje 40 metrov, preko 40. Je 40-50 tam. Poligona. Poligona? Tako, da pa tu se tako tako kukuje. Pre, kaj se je kupiti mesa? Hvala, kaj smo šeč, ali kaj? Poligona. Zdaj je lahko, a ti imamo zdaj kratiska. No, vse tu njeli. Ej, dva v ruce. Ne, tam. Zdravo,